Velike množice ljudstva se zbirajo na Kongresnem trgu, da javno ispričajo svoje protikomunistično prepričanje. Podpolnik Krenar, poveljnik slovenskih domobrancev, pregleduje častno četo. Prihod prezidenta pokrajinske uprave, generala Leona Rupnika. Obšel častno četo in odhaja na tribuno. Sledi pozdravni govor zastopnika župana mesta Ljubljane, gospoda Jančigaja. Dragi Slovenci in Slovenke, cenjeni zborovalci, visoko spoštovani častni gostje, dovolite, da vas kot vršilec dolžnosti župana glavnega mesta Ljubljane kar najtopleje pozdravim. To storim z veseljem, ker ste se v velikem številu zbrali, da pokažete narodno zavest in vašo nacionalno solidarnost. Posebno prijetna dolžnost me veže, da pozdravim prezidenta pokrajinske uprave, divizijskega generala Leona Rupnika. Dalje zastopnika, skupinskega vodje in generala Rezenerja, štabnega šefa podpolkovnika Vilema Bleherja. Nemškega upravnega svetovalca pri pokrajinski upravi, gospoda dr. Hermana Dovjaka. Gospoda podpolkovnika, vodjo za propagando, tisk in kulturo, Erich Badeja. Njega preuzvišenost, gospoda škofa, dr. Gregorij Rožmana. Nemškega konzula, dr. Millerja. Dalje, zastopnike nemške vojske in slovenskega domobranstva. Želim zborovanju najboljši uspeh. Govori dr. Ludovik Puš, načelnik informacijskega oddelka pri šefu pokrajinske uprave. Danes namreč hočemo iz srca slovenske domovine, iz naše Ljubljane, glasno in odločno povedati svojemu narodu in vsemu svetu tole, da sovražimo iz dna duše komunizem,
in odločno zavračamo njegove z bolševiško-judovskim in bogataškim zlatom plačane zločinske hlapce in oprode, ki hočejo napreliti slovenski krvi in na požganih domovih ustoličiti sovjetsko oblast. Da odklanjamo vse in vsakogar, ki po kapitalističnih računih z našo srčno krvjo baranta in našemu narodu za voljo svojega dobička po življenju streže, po življenju, do katerega imamo polno pravico. Da pa ljubimo z vsem žarom srca svoj narod in njegove vrednote. Ponosni smo na svojo kulturo, na svoje dragocene značilnosti, na svojo globoko vernost v Boga in na vsa svetla izročila, ki smo jih prejeli od prednikov. Da vroče ljubimo svojo prelepo domovino, ta prečudni Božji vrtec v osrčju Evrope, in da smo pripravljeni braniti njega in narod na njem pred zločinsko osvobodilno fronto in njenimi pomagači do poslednje kaplje krvi, ter tako v skupnosti evropskih narodov doprinesti svoj delež za ohranitev krščanske Evrope. In končno, da hočemo in da tudi bomo v tem usodnem boju zmagali, zakaj na naši strani je resnica, pravica in vsemogočni Bog. Govori gospod Izidor Cergol, namestnik načelnika informacijskega oddelka. Oklicali ste, gospoda bolševiški platanci, borbo za osvobojenje. Začeli boj proti okupatorju, kot pravite. Povejte nam, koliko teh okupatorjev je padlo v Ljubljani? Koliko ste jih kot vse ustrelili v slovenski prestolnici? Čudi nas, gospoda bolševiki, da so vse te okupatorske žrtve nosile slovenska imena. Vse razen ene same so bili Slovenci. Vse jih je dojila ista mati kot vas, borilci. Vse te žrtve so pile slovensko mleko in slovensko uspavanko jim je mati pila ob zibelki. Ali je to vojna proti okupatorju, vas vprašam? Ne. Mi dobro vemo, da je to vojna edino in samo proti slovenskemu narodu. Govori domobranski poročnik dr. Stanko Kocipar. Rojaki in rojakinje. Govorim v imenu slovenske domobranske mladine. V slovenskem domobranstvu zbrana slovenska mladina iz vseh stanov je v svoji borbi za življenje in obstoj slovenskega naroda spričo komunističnega ogrožanja skrbjo zapisala svoj program. Program preporoda, domovina, narod,
Bog! V tem pa je obsežen tudi naš sedanji in bodoči nacionalni in socialni program, ki bo postavil vsakega Slovenca na njemu odgovarjajoče mesto in ki bo vsakemu plačal po njegovem delu in zaslugah. V tem programu pa so danes Slovensko domobranstvo, slovenski narod in rupnik eno! Govori gospod prezident, general Leon Rupnik. Napočil je skrajni čas, da se vsi v resnici z narodom povezani elementi izobraženstva zberejo in tako skupaj s kmetom in delavcem naredijo konec izvajalskemu početju pojedinih asocialnih, egoističnih, častih letnežev in materialistov. Slovence lahko reši samo zmagovita Evropa. Evropo pa more pripeljati k resnični zmagi samo Nemčija. Povsem jasno je, da bi prav tako, kot bi morali propasti vsi ostali evropski narodi, če se ne bi ob strani Nemčije bili proti svojim zunanjim in notranjim sovražnikom, propadl tudi mali slovenski narod, če ne bi zepinjan in trden izpolnil svoje evropske dolžnosti in obveznosti. Če se celo Rusi, Ukrajinci in kavkaški narodi mnogoštevilno in zelo hrabro bijejo proti bolševizmu in velebogataštvu, se moramo tudi mi Slovenci, ki bivamo na varnem prostoru naše zemlje, z vsemi sredstvi boriti in delati, da iztrebimo na vsem področju, kjer bivajo Slovenci, predvsem najpomembnejše in najbolj pošastno židovsko orožje, očitni in svetohli bolševizem. Potem pa tudi njegovo zapadno zvrst, gangsterstvo, da tako rešimo svoj obstoj in svojo narodnost in postanemo svojim naporom odgovarjajoče deležni blagoslova zmage. Zaključujem današnje zborovanje in se vsem za udeležbo iskreno zahvaljujem. Hkrati vas prosim, da z odhodom počakate toliko, da prisostujete še s pozdravu snemanja slovenske zastave. Na to se mirno razidite.